Vraća se najveća rekreacija na prostom. Migi Migi Dan 2021. Vabljeni na vodene vadbe i predavanja s najboljšimi. S nami bodo Patricija Pangršić, Petra Parovel, Jan Kovačić, Manca Šepetavc, Nataša Gorinc i mnogi drugi. Sobota, 25. september od 10. ure dalje. Arboretum Volči Potok. Prijavi se na migimigidan.si in kupi vstopnico na vseh prodajnih mestih Eventim in Petrol. Najcenejše vstopnice že v prodaji. Prijavi se na migimigidan.si in zamigaj z nami. Vidmo!